Osrednji dogodek vročice poletja 2024 se je v Nemčiji že začel. Evropsko prvenstvo v nogometu, tudi Slovenijo, drugič v zgodovini slovenskega nogometa. Bistričani smo povezani s prvim nastopom leta 2000, ko je v Belgiji in na Nizozemskem nastopil tudi naš bistričan Mladen Dabanović. Drugi še večji športni dogodek v poletju 2024 pa bodo poletne olimpijske igre v Parizu. Bistričani smo pod olimpijskimi krogi prvič nastopili leta 1972 in to v Münchnu v Nemčiji. Olimpijski kimono je takrat pred 52 leti oblekel legendarni judoist in pola Stanko Topolčnik. V senci teh dveh velikih športnih dogodkov pa je občina Slovenska Bistrica v sodelovanju z Zavodom za šport in športno zvezo v Viteški dvorani gradu pripravila sprejem za športnike in športnice, ki so v različnih športih v prvi polovici leta 2024 doma in na tujem dosegli pomembne rezultate. Župan dr. Ivan Žagar je vse navzoče športnike pozdravil in jim tudi čestitev za dosežene rezultate. Med drugim pa tudi omenil, da tudi šport v Slovenski Bistrici igra pomembno vlogo našega vsakdana. Sprejema so se udeležili športniki iz atletike, boksa, juda, keglanja, odbojke, nogometa, športnega plezanja in tvirlinga. Med vsemi tem je veliko športnikov, ki so svojimi dosežki opozorili tudi na mednarodnem prizorišču. Tako sta si brata Štern, Žiga in Tonček z odbojkarsko reprezentanco že zagotovila nastop na poletnih olimpijskih igrah v Parizu. Vozovnico na igre pa si bosta s košarkarsko reprezentanco poizkušala preigrati tudi Klemen in Bine Prepelič. Na srečanje v Viteški dvorani pa so bili tudi športniki, ki tekmujejo v starostni skupini Mladi upi. Zaslužena priznanja so jim podelili župan dr. Ivan Žagar, predsednik športne zveze Bojan Fajs in direktor Zavoda za šport Boštjan Fridrik. Priznanja in praktična darila je prejelo 44 mladih upov in to iz 8 različnih športov. In kaj so nekateri dobitniki povedali po prevzemu zasluženih priznanj? Zelo sem vesela in sem tudi zelo počaščena, da sem ga lahko dobila. Verjetno si ga bom seveda pomagal ali pa ga pa na svojo steno obvesila. Jaz sem se odločil za boks zaradi tega, ker zaradi samozavesti pri sebi, zaradi tega, da treniraš, da delaš vsak dan, da se trudiš zaradi sebe, da si, mislim, bigljiv in vse zaradi sebe, najverjetneje. No. Se tudi izven športa družite? Ja, se kar pogosto tudi izven športa družimo, tudi predvsej kar v šoli in pač tako, ja. Pomeni mi vse, ker to pomeni, da s svojim športom vse narediš, da bi dobil to priznanje. Ja, letos sem bila na državnem prvenstvu in dosegla tretje mesto. Bila sem pa na tudi nekaj drugih tekmah in sem dosegla tudi nekaj medalj. V bistvu sem že od malega treniral atletiko in me je pač navdušila, zato sem ostal z njo. Letos pa sem super zadovoljen z rezultati. Vedno so lahko boljši in tudi planiram, da bo izboljšen. Kje boš si shranil to priznanje? Na steni, nad posteljo, da ga lahko vedno gledam. Tvoji rezultati najboljši letos? Prvo mesto. Omenjene rezultate pa so tudi lepa popotnica za prihodnost bistriškega športa.